Dragi otroci, a veste, kaj se mi je zgodilo ponoči? Moji jeleni so bili pripravljeni na polet. Dobili so odlično malico in kako so cmokljali. Mljask, mljask, mljask se je slišalo. Ampak jelen Rudolf je bil že takrat zelo, zelo tih. Ponavadi se skupaj z jeleni in palčki smejemo, šalimo. Zdaj pa Rudolfu ni bilo do šale. Opazil sem, a ga nisem vprašal, če je kaj narobe. Zakaj ga nisem vprašal? Pa ja ne vem. Mislim, da ker se nam je preveč mudilo. Saj veste, cel svet moram obiskati in sem tako zelo hitel, da bo res vse pripravljeno in da me otroci ne boste predolgo čakali. In smo krenili. Jeleni so poleteli. Kako krasni so ti moji jeleni in kako drsijo skozi čarobne snežinke in prijetno svež zimski zrak. Zvis! Naenkrat pa so se jeleni obrnili dol, potem pa strmo gor. In tako je moja kočija šla gor, dol, gor, dol, gor, dol. Res! Ptiči so debelo gledali in se nam smejali, ko smo tako skakali po nebu. Ej, kaj se dogaja, prijatelji jeleni, sem zavpil. Hitro nazaj v Božičkovo vas. Takoj, sem jim ukazal. In še ko smo se ustavljali, sem padel iz kočije. Komet in Kupit sta nezadovoljno rekla: Božiček, Rudolf je kriv. A nikakor nam noče povedati, kaj ga muči. V redu, sem rekel in ostale jelene poslal malo dlje stran, da sem ostal sam z dragim Rudolfom. Gospa Božičkova je prinesla nekaj sočnega korenja zanj. Jaz pa sem ga stisnil k sebi. Rudolf, povej, kaj je narobe? Zmajal je z glavo, se malo stresel in rekel: Žal mi je, Božiček, ampak že cel dan mi je bilo res slabo. Morda sem kaj takega pojedel. Ja, zakaj mi pa nisi prej povedal? Ker nisem hotel, da te ravno zdaj na tako pomemben dan razočaram. Tebe, gospod Božiček, prijatelja jelene, palčke, pa ljube otroke, ki nas že tako čakajo. Rudolf, nič ne skrbi, sem mu rekel. Zelo te imamo radi in normalno je, da se kdaj ne počutiš dobro, ali pa da si slabe volje, ali da te kaj skrbi. To se nam vsem dogaja, tudi meni. Pomembno pa je, da vedno poveš, ko se počutiš tu notri, v svojem jelenjem srčku. Prav, pa naj bo karkoli, Rudolf. Tudi otroci lahko vedno povedo svojim staršem, sorodnikom ali prijateljem. Saj zdaj, ko sem povedal, se počutim že malo bolje, mi je odvrnil moj lepi rdečenosi jelen. Potem je popil še malo vode, gospa Božiček mu je dala neko zdravilno rožico in hop, smo bili spet pripravljeni na polet v nebo. Zvezde so se široko smejale in mi plesoče pokazale pot. In veste do kje? Prav do vašega doma. Za nekaj trenutkov sem obstal pred oknom, da me ne bi opazili. Nato pa pogledal skozenj in videl, kako lepo je pri vas doma. V zraku je bila ljubezen, sreča, veselje. O, kako sem bil navdušen. Naj bo vedno in povsod tako lepo. Vi, otroci, pa bodite zdravi in se čim več igrajte ter smejte. Srečno!